deseterica najpravnikov 2009 je na podelitvi priznano Ljubljani najbolj citirala slovensko-hrvaški arbitražni sporazum in predhodni posvetovalni referendum. Sporazum je slab, pravi strokovnjak za pomorsko pravo Marko Pavliha. Ustavni pravnik Miro Cerar pa, da politika z referendumom odgovornost prenaša na voljivce. Ustavno sodišče nabira podatke, da bi lahko odločilo o tem, kar mu je poslala vlada v zvezi z mejo med Slovenijo in Hrvaško, skratka arbitražni sporazum. Nekako se zdi, kot da je stvar začrtana do konca, da tako rekoč ni več nekih stranskih izhodov. Vi pa vendarle mislite drugače? Torej, na eni strani seveda še vedno mislim, da je arbitražni sporazum slab, na drugi strani se pa zavedam, da je bolj ali manj danost. Obe vladi sta ga podpisali, Hrvaški sabor ga je ratificiral in tudi sicer vidim, da je torej pretežni del politike, pa tudi že javnosti nekako v podporo, češ dajmo to zadevo že enkrat pripela do konca. Zato seveda ne bi želel naprej ustrajati pri svojih argumentih, ki bi delovali nekako nedržavotvorno, ampak bi želel pomagati. No in moj predlog je naslednji. Prvič, da državni zbor vendarle sporazum ratificira z dvotretjinsko večino vseh poslancev, kajti to izhaja iz ustave in upam, da bo to potrdilo tudi ustavno sodišče. Drugi del mojega predloga je pa ta, da bi v zakonu o ratifikaciji arbitražnega sporazuma vključili dve prilogi. Ena, kot je običajno, bi bil že sam arbitražni sporazum. Druga, to je pa novost, bi pa predstavljala memorandum, torej v bistvu tožbeni zahtevek Slovenije, ki ga bo naslovila na arbitražo v skladu s prvim stavkom 6. člena. Tretji del mojega predloga, ki je tudi zelo pomemben, je pa rok, ki bi ga določili v končnih oziroma prehodnih določbah zakona o ratifikaciji. V njem bi se zavezali, da bo državni zbor ratificiral pristopno pogodbo Hrvaške, šele tedaj, ko bo izdana arbitražna odločba, in ko bo tudi v praksi izvedena. Tako bi seveda zagotovili, da bo Hrvaška res spoštovala vse to, kar bo odločeno, kajti v zadnjih 18 letih je pravzaprav že večkrat pojedla svojo besedo. To bi pa takšno ravnanje preprečevalo. Redno ste, tako rekoč, med deseterico najpravnikov. Imate vtis, da se skozi ta leta dviguje tudi skozi takšne izbore pravna kultura? Jaz bi želela iskreno verjeti, da je tako, kot ste rekli. In jaz upam, da takšni, bom rekla, pravniški shodi vendarle lahko opozarjajo na tisto, kar v naši družbi ni v redu. In jaz vedno pravim, če močiš o stvarih, ki so pomembne, ne boš nikoli ničesar premaknil. Treba je o stvarih govoriti. In takšne pravniške debate so lahko kvečemu pozitivne, kar se tega tiče. Že na pravniških dnevih v Portorožu ste povedali, da je torej pri informacijskem pooblaščencu nastal zakon o zasebnosti na delovnem mestu. Zdaj torej ping-pong med ministrstvi, kdo bi ga posvojil, obenem pa pravzaprav, kakor vidimo, mali Eldorado na tem področju. To vse kaže na to, kako je to področje popolnoma pravno neregulirano. Edino, kar imamo, je 37. člen ustave, ki govori o komunikacijski zasebnosti, ampak veste, ustavo uporabljati potem v postopkih ni lahko delo. Ustavo je najprej treba seveda razumeti, ustava je vedno ohlapna, ustava nekaj predpiše z bolj filozofskega gledišča in stališča. Potrebujemo zakon v praksi, brez dvoma. Mi imamo ogromno prijav z področja kršitev zasebnosti na delovnem mestu in jaz sem ocenila, da je zakon nujen, zato sem tudi prosila najprej ministrstvo za delo in potem še ministrstvo za pravosodje, če bi ga lahko vzela pod svoje okrilje. Jaz upam, da bomo prav zato, ker se je ta primer zdaj zgodil še na sodišču, lahko tak zakon čiprej spravili saj pod eno od ministrstev, da bomo vedeli, in vedeli, s kom se pravzaprav zdaj pogovarjati o teh stvarih in pripraviti dober zakon.